Ljuja, evo, danes pa za razliko od kolesa tečem proti Šmarni gori, oziroma na Šmarno goro. Glih sonček se bo pokazal, nisem toliko zgoden za vzhod. Sem se pa malo prej zbudil, zato ko sem se z avtom zapeljal spet do izvira, kjer bom se potem, kad pridem nazaj, skopal, tako da komi čakam. Drugače pa res lepo teči. Takole zjutraj je še mir, nobenega šundra in je res tako prijetno. Lepo je še hladno, tako da priporočam, zavimo v brek. Nekaj se že kaže in jaz mislim glih prav gor, da se dvigne iz te megle. Prav paše tale jutreni sonček, čeprav je vroče, lepo pogreje. Sploh ni gužve tukaj gor, evo, kot vidite. Zgleda so dopusti pa to svoje naredili, tako da nič bomo pa sami uživali. Nič, zdaj pa bo čas tja, ko sem zjutraj rekel, da grem, se pravi zato, ko sem se tudi zapeljal do tja, v vodo in že komi čakam to. Ne grem še, lejte, kaj so pripravili tukaj gor. Še nekaj, a kdo pozna? Tegale. En, ki je na koncu z močmi. Še ravninca, pa smo tam. To je to, to sem čakal. Tole pa tako super. Ja, evo, prav hvaležen sem, da si lahko takole zjutri čas vzamem. Jesse danes ni v službi, tako da je Ilija doma. Ga ne rabim vrtec pelja, drugač ga peljem v vrtec s kolesom. Pol vržem dol, tule sedeš in se odpeljem naprej. Tako je ponovat. Evo, danes pa malo drugač. Kle se še kopamo. Ura je 7:20 minut, tako da kva smo že naredili danes. Da pa domov na zajtrk, pa v službo. Jutri me pa čaka dolga pot na Češko in sicer grem na tekmo svetovnega pokala. Bomo vlog naredili, tako da vse podrobnosti tam. Samo toliko, da veste, pa držite festi. Čau.